centralizacijo zdravstva je ogroženih 25% delovnih mest v zavodih po državi, dela se tudi škoda regijam, poudarja Harlander. Obseg javnega zdravja v regiji je že sedaj zelo nizek. Potem bo pa še slabše. Združevanje zavodov pomeni tudi nastanek državnega monopola. Gospodarstvo in poslovni partnerji bodo iskali konkurenčne ponudbe, pri tem bo z vstopom v Evropsko unijo konkurenčna predvsem Hrvaška, je prepričan. Vemo tudi, da se tam dol pripravlja laboratorij za jugovzhodno Evropo in podobno. In ravno ta konkurenčni boj med nami, samimi znotraj, je pomenil zniževanje cen, povečevanje učinkovitosti dela, s tem pa smo tudi zapirali trg pred privatnimi in tujimi laboratoriji. Zainteresirani lahko potrebne informacije o referendumu izvedo na spletni strani pobudnikov za referendum. Svoje podpise podpore pa lahko oddajo na upravnih enotah in krajevnih uradih. Potem lahko tisti volivci in volivke, ki imajo elektronski podpis veljaven, lahko dajo preko portala javne uprave in jim ni treba nikamor iti. Obstaja tak tretji zanimiv način je v bolnišnicah in drugih zavodih. Novomeški zavod za zdravstveno varstvo ima sicer na leto 5 milijonov evrov prihodkov, od tega dobijo od države 280 tisočakov, lastni prihodki na trgu pa znašajo 3,5 milijona evrov.